Tadej v moji družbi, zdravo. Zdravo. Si Tadej z I in NJ. Ja, res je. To je speljanka v bistvu z mojega imena, ker večina Slovencev tako tako reče z Tadej in tako tako se sliši pač na koncu z I. Tako da se mi zdi nekako sorazmerno s izbiro tudi z imenom potem. Verjetno je I samo umetniško, še vedno pa ostajaš Tadej J. Ja, ja, v originalu pa še vedno Tadej, tako je. Sicer te poznamo iz skupine Nočen šiht? Res je, v skupini Nočen šiht še zmer delujem kot kitarist, no, tako da z tem bendom tudi pač še vedno nastopamo, igramo koncert, te privatne zabave in podobno. Si pa se podal tudi na pevsko samostojno glasbeno pot. Res je, to me je pripeljalo predvsem v času tega lockdowna, ko smo bili večino časa tudi doma, takrat so glasbene skupine tudi malo ohromele, tako da ne rečem, no, večinoma so se izvajali koncerti samo bolj kot ne akustično, če že drugače, pa takrat se je pojavila ideja o tem, ko sem snemal določene skladbe in pa so se pojavila tudi določena besedila in pač takrat je nastala pol tudi moja prva avtorska pesem, kot je Influencerka, oziroma besedilo za njo je takrat nastalo, tako da. Torej te na samostojno glasbeno pot spremlja Influencerka. Ja, kot sem že omenil, v bistvu iz tega obdobja lockdowna, ko smo veliko časa v bistvu preživeli na svojih telefonih, bili zavedeni tako iz raznih virov, med njimi tudi iz družbenih omrežij, z v bistvu obliti z določenimi informacijami, tako da takrat se je pač pojavila tudi ideja v nekem besedilu, ki pa v bistvu je usmerjeno bolj v sodobno družbo, v ta družbena omrežja, influencerje, influencerke in ta ideja je pol peljala k temu, da bi se besedilo primerja tudi nekakšno obdobje prejšnjega časa, kaj so bili znanilci ljubezni prej in kaj so danes. Ne, tako da. Malo v bistvu sodobna pesem z vintage pridihom, bi lahko rekli, ne, tako kot tudi se upada pol tudi z besedilom, ki primerja v bistvu prejšnjo obdobje z današnjim influencerstvom, ki smo obliti z informacijami in podobno. Tadej, kako ti gledaš na influencerstvo, influencerje? Vse za me, če povem, so precej velika uganka, pa nima kaj dosti vpliva na me. Ja, tudi za me, no, sej vsa osnova besedila in komada v bistvu izhaja ravno iz tega, ko sem v bistvu v tistem času, ko je besedilo tudi nastajalo, tudi sam preživel malo več časa na telefonu, pa na teh raznih družbenih omrežjih in nekako se tam prikazuje nekak perfektno življenje, perfekcija življenja in mogoče sem pa v bistvu iz tega tudi potegnil pa ves navdih za besedila, mislim, konkretno za to pesem, ne. Tako da gledam predvsem na to, da ne smemo vsemu verjeti, pa ne smemo se pač prav preveč ozirati na življenja drugih, ampak delati treba na sebi, pa iti naprej, ne, tako. Je ta, ki je zraven tebe v video spotu influencerka? Ne, to je sicer zanimivo, v bistvu sva prijatelja, se poznava že nekaj časa, tako da ni pa noben od naju influencer. Bova pa sedaj influencerkom spustila tudi v naš radijski eter, zato Tadej, kakšno influencerko nam pošiljaš? Pošiljam vam predvsem influencerko, ki vas popelje v svežino poletja, ki se bliža, ker je komad v bistvu dosti svež in ima v bistvu, bi lahko rekel, tudi tak bolj poleten vibe, kot rečemo v glasbenem žargonu. V svabem ogledu tudi video spota, ki je objavljen sicer na YouTubeu, dosegljiv sem na svojih socialnih omrežjih, ki se imenujejo, tako kot so omenila, za Tadej Official. In pa ja, upam, da boste pogledali video spot, iščemo še kakšnega influencerja sicer, ali pa influencerko, da bo naredil še malo reklame, ker na mlade cen to ima nekaj vpliva, ne. Tako da želim vam prijeten dan in pa prijetno poslušanje. Uživajte. Srečava, bez cenzure je časovnica.
Gola brez filtra, ta naivna zadnja.